Zdaj pa imam tako dolga moja na račun. Ja potem slišiš, da se jaz lepo delam. Počas je se razmišljam, kaj je že naslednji stavek, ki bi ga moral povedati. Bratje in sestre, dragi faranke, dragi farani, podajmo si roke in se spomnimo devete Božje zapovedi. Ne želi si svojega bližnjega žene, razen če si ona ne bo zaželjela tebe. Potem je bi skrepno rešili v sindikalnem izletu. Ljubijo nežno v sobi 102, ljubijo do ploskanja in ne spomni se na to oziroma pomisli, da je Bog ustvaril moškega za vodovu sreči veliko žensk. Vrni se domov, želi ne pove ničesar, pa tu Janez zapove vse podrobnosti za njegovo zbirko, v škatlico na levi odloži 100 evrov in Bog ti bo odpustil.